En lep dober večer, Tanja Skaza z vami. Evo, video pogovoril o samodisciplini in tudi en delček bom dodala, kaj se pri meni zgodilo, ker je tudi malce padla samodisciplina, kar se tiče videov. Video sem snemala 5 let, potem sem se pa kar nekega lepega dneva, mislim da maja, odločila, jaz pa ne bi več snemala video. In potem, ko sem se odločila, potem tisti čas, ki je bil za videe, potem ga kar naenkrat več ni bilo. Naprej se je pa vedno našel, ne glede na to, kje sem, a sem na dopustu, a sem doma, kjerkoli, vedno se je našel. No, ampak vidim, da marsikdo pa glih zaradi te discipline, samodiscipline, pozablja, da s tem edino lahko postane uspešen. In mogoče se bom dotaknila 4-5 primerov, predvsem pa tudi sem danes se odločila za ta video z 2 primerov. Prvi zato, ker sem jaz pustila in predvsem koliko mi je ta samodisciplina pripeljala tudi do tega, da sem začela sebe imeti rada, da sem sebe začela spoznavati in vas bom malce seznanila z ritualom, ki sem ga upeljala pred tolikimi leti in se ga še dan danes zelo resno držim vsak slehani dan. Tisti, ki so z menoj to poznajo in vedo, ne glede na to, kje sem, to pomeni tudi, ker sem na obredu, ko sem na predavanjih, izobraževanjih, je to nek moj ritual, ki ga počnem. Mogoče samo v ritualu od tega ne izvajam, da grem na hrib, če nisem na poti, grem pa nekaj drugega narediti. No, ampak 2 razloga sta bila za to. Prvi razlog se je zgodil zaradi tega, ker je moja čudovita oseba, Jože, moja stranka, ki potem že skoraj ni postala moja stranka, ampak imam kar celo družino, Jože Pleško v bolnici, starejši gospod, moder, ne starejši. In ker sva se slišala nekaj dni nazaj, rekel je, že kar pade malo morala, ko si že toliko časa v bolnici, pa rečem, ne, ti to vse znaš, samo je potrebno ponovno vzpostaviti samodisciplino. In ko gremo mi v bolnico, seveda, da pade samodisciplina tistega, kar smo navajeni. To je prva zadeva, druga zadeva pa zaradi tega, ker sem prepričana, da sem s tem namenom, kdo sem, kaj sem počela, kako sem učljiva, kako sem rečemo temu disciplinirana, prišla do tega, kjer sem danes. In zelo težko govorimo o tem, da je oseba lahko uspešna, če nima te discipline, ne samo, da je uspešna, naprimer karkoli, če se lotite, da hočete shujšati, rabite disciplino, to pomeni, rabite se držati nekih obrokov. Če želite z neka nova znanja, potrebujete se učiti za to, da to sprejemate v svoje življenje, da se lahko naredite neko spremembo. In tudi pravijo, statistike so različne, da 1% je talent, 99% je pa potem hard work. Eni pravijo 5% je talenta, pa je 95% hard worka. Če bi mene vprašali, pač ocenujem tako, da je samodisciplina res tista, ki vas lahko pripelje do vsega. Zdaj pač balerina ne morem biti, ampak če bi se pa samodisciplinirala pri 12 in bi vsak sleherni dan stala na tistih čeveljčkih, verjamte mi, da bi tudi postala vrhunska balerina. Tako da samodisciplina. Ok, zakaj govorimo o samodisciplini? Ker edino samodisciplina vas lahko v resnici pripelje do ljubezni do sebe. Nič drugega vas ne more pripeljati, ker to vam zleze pod kožo, to naredi neko vašo, spremeni vašo navado, ki ste jo imeli. In da mogoče enkrat, kaj jaz počnem, moj kratek ritual, pa se bom pa mogoče lotila nečesa, ki se mi zdi smiselno, ker zdaj imate poletni čas in poletni čas vedno vsak reče, ne moremo 5 zjutraj vstajam, da grem v službo, ali pa naprimer, toliko sem zaseden, toliko posla prinesem domov. V resnici je pa zdaj to vaš čas, ko imate dopuste, poletje, največje spremembe se zgodijo v poletnih mesecih. In ljudje, ki imajo samodisciplino, potem se ne ustrašijo izzivov. In tudi zelo sem počaščena in hvaležna, da imam tako kolegico, ker je pokazala, da je naprimer v enem podjetju začela na začetku in rasla in danes je vodra kadrovskega oddelka, to bi enega velikega podjetja. In res sem ponosna in sprejema izzive in vem, da je težko in zdaj je imela izziv, ampak ko gre pa čez ta izziv, pa reče, oh my god, zdaj pa res vem, kdo sem. Vsak izziv je priložnost za to, da zrastete. Ok, kako potekajo? Seveda so se moji rituali skozi leta spremenili, ampak naprimer ritual, ki ga pa resnično že izvajam, pa mislim, da sem meni 6 videov posnela o teh stvareh, da vsako jutro, ko eni rečejo, ne morem meditirati,
vsako jutro najprej sem začela s tehnikami dihanja. Naj vam povem, da še leta 2010, 2011 sem se temu smejala. Takrat sem imela druge rituale, drugačen. Vedno sem imela neke rituale, ampak kaj mi pa zdaj pomaga, zato da sem srečna, zadovoljna. Mogoče kot komentar. Včasih sem bila kolerična, da zdaj več nimam tega noter v sebi, da se znam ne brzdati, da rečem, aha, v redu, to ni zame in spustim. Da mogoče sem se včasih jezila 3 dni, danes se nimam za kje jeziti, rečem, aha, to mi je že vesolje pripeljalo, ker jaz zmorem ta izziv. Ok, prva stvar, katera je izredno dobra za vas, če želite karkoli početi, ker vaše življenje, ne glede na to, kakšne poziciji ste, boste imeli različne izzive skozi življenje. Osebne ali poslovne, včasih, če ste močni v poslu, se bodo zgodile doma. Če ste močni doma, se bo zgodilo v poslu. Ampak zato, da vi rastete, da se čutite živi, kajti to vam daje energijo, da rastete. Ne samo, da mislite, aha, vse je tako ležar in to je to. Ne, vas izzivi pripravijo na to, da sebe učite, sebe spoznavate in da resnično začnete brskati po sebi. In bistvo tega je, ne da delate samo na površini, ampak da začnete se spoznavati v globino. Zakaj se vam karkoli dogaja? Tudi zdaj jaz imam en izziv, ki sem se poglobila v to, nisem sem rekla, aha, to se je zgodilo, ampak sem šla v globino. Kaj sem spustila pred leti, da se mi ta karma pojavlja? In potem greš jovo na novo. Ok, moja prva zadeva, katera je jutranja meditacija. Predlagam, da ljudje, ki pač nimate, ki se bojite te meditacije, kar ne vem, kaj bi bilo, začnite s tehnikami dihanja. 4, 7, 8. 4 vdihe notri, držite od 1 do 7 in potem spuščate 1 do 8. Počasi do konca. In najprej začutite sebe. Druga, to je prvo, in še sploh iz posla ne ostanem, že to v posli naredim. Druga moja samodisciplina, do kjer me je pripeljala, da se imam rada, drugi del je hvaležnost. Takoj, prej sem pisala v zvezek, zdaj več zvezka toliko ne uporabljam, ker jih imam 20 zvezkov tam. To bom vsekakor spravila potem v eno knjigo, pišem v iPada, da napišem vsak sleherni dan hvaležnosti. Jaz že zbudim hvaležna, nov dan je. In prva moja afirmacija je definitivno se začne hvaležna za nov dan. Poln ljubezni, sreče, veselja, notranjega miru, zdravja, uspeha, novih uvidov, novih priložnosti in tako naprej. 5 hvaležnosti napišete. 5 hvaležnosti, seveda pri meni 5, odvisno kako mi padajo. Potem naslednja zadeva, katera je, da lahko imate sebe radi, da lahko se prestavite iz vaših navad, katere imate v nove navade, da sem začela, vsak sleherni dan hodim v hrib. Če sem na morju, ne hodim po hribu, grem do Kijaca pa nazaj. Če naprimer se mi to ne naredi, grem na kolo. Če to, večinoma grem ali hoditi ali na kolo. No, kdaj pa kdaj tudi tečem, zdaj po novem. Kdaj tudi tečem, vendar ne redno. In potem, kar je pomembno, ste vi končali svojim ritualom, da vas je pripravil na nov dan. No in to sem vam zdaj kratko povedala, jaz potem rada še plavam, ko je v teh toplih mesecih plavam tako doma kot tle na morju, definitivno v morju, doma pa v bazenu. Zakaj je pomembna samodisciplina? Zdaj se bomo pa tega dotaknili. Ritual, na začetku je vsak ritual težko. Če ste zbujali ob 7, se boste pa zdaj zbudili ob 6, da boste to 1 uro. Zato, ker sem vam zdaj povedala, delam še neke vaje, to meni ne zdaj neke orenk vaje, delam vaje, samo zato, da se dobro počutim. In ne bom rekla karkoli, ampak jaz se res dobro počutim v svoji koži. Tako. Težko, a veste, ko reče, da rečeš, da se dobro počutiš, pol takoj se zgodi kak zdravnik, ampak do zdaj sem zdrava, no. Res sem zdrava in poskušam tudi živeti zdravo, pa to ne pomeni, da nič ne jem in sladkarije in pijem alkohol, kdaj pa kdaj. In jem nezdravo hrano, ko me prime, ampak pazim pa na to, da kar vnašam, da zdaj pa res vsak sleherni dan vnašam nekaj slabega v svoje telo. Dobro, gremo pogledati, zakaj je samodisciplina pomembna. Prvo zaradi tega, če boste imeli neko samodisciplino, se boste tudi navadili, boste najprej dobili, kaj boste dobili? Najprej boste dobili, jaz temu rečem,
kot nek trening bo nastal za vas, da kjerkoli boste, ali boste to v službi, ali karkoli boste počeli, se ne boste utrudili, ker je to trening. Meni so bili najboljši filmi od Bruce Leeja, to se spomnim, to sem ful rada gledala. Nikoli nisem trenirala karateja, vendar oba moja otroka sta trenirala karate, ker se je pokazalo, kaj vse človek lahko naredi s samodisciplino in kako lahko ustvari svoj notranji mir in kaj se potem iz tega notranjega mira, koliko lahko ti vse, karkoli želiš, lahko uspeš. To je najbolj pomembno, da najprej samodisciplino dobite nek trening, jaz rečem moč, energijo, da lahko delate korake naprej. Tako se zgodi kak izziv, da ne boste padli, ampak da boste lepo rekli, oh my god, ok, še eden, tudi tega zmorem. In ga boste delali naprej. Potem samodisciplina vam bo definitivno dajala tudi to, da se boste dobro počutili v svoji koži, da se boste dobro počutili to, kar govorite, da to, kar govorite, boste stabilni, da boste verjeli v to, kar počnete. Ne boste delali nekaj samo zato, da delate, ampak zato, da to v resnici, to, kar govorite, verjamete v to. In včasih, to mi je sine zadnjič rekel, ko sem se pogovarjala s sinom, je rekel, mami, a veš, zakaj so zgodbe? Zgodbe so za nas, govorimo o produktih, zgodbe so za nas, da mi sebi zaupamo in verjamemo v to, kar prodajamo. Jaz sem pa prepričana tudi v to, da ko vi toliko sebe samodisciplinirate na to, da začnete delati, boste potem delali samo tisto, v kar boste res verjeli, ne da boste potem še rabili zgodbo, ker bo vaša zgodba iz vas prihajala ven. Tudi sama, da sem se iz Skaze lotila inštituta, sem zato, ker sem verjela v mojo spremembo, ker sem videla mojo spremembo, sem videla, kako je ta sprememba vplivala najprej na mojo družino, kako je vplivala na določene moje sodelavce. Seveda vi nikogar ne morete spremeniti, lahko pa z zgledom pokažete, da se da. Tako da, dragi Jože, jaz definitivno verjamem, da ti zmoreš narediti spremembo samo nazaj, ko se vrneš v svojo samodisciplino. Moja mami, evo, zdaj dala srčke. Bila je 4 tedne, 3 tedne pa še malo je bila v bolnici. In normalno, da če si v bolnici, da ti je dolg čas. In potem sem rekla, mami, boš mogla spremeniti svoj ritual, ker zdaj si v bolnici in je treba nekaj drugega delati. In kaj je delala? Tako da sem izredno hvaležna in ponosna na njo, brala knjige, pisala hvaležnosti, meditirala ni, ker ne želi, ampak prebrala pa predvsem knjige o osebni rasti in jih bere in se razvija in tudi sama pravi. Sama pravi, ko človek dela enkrat na sebi, se tudi ne more več družiti z vsakimi, ampak pač se druži s podobno mislečimi, tisti, ki vidijo pozitivne stvari in ne vidijo vse negativno. In ta najbolj pomembna stvar, katera je, pri samodisciplini se učite tudi ljubezni do sebe in potem veste, da v življenju ni dobro kritizirati in najprej prenehate kritizirati sebe. Karkoli ste naredili najbolje, kar ste znali. In ko prenehate sebe kritizirati, ne kritizirate druge. Je pa nekaj drugega, da če veste, da se karkoli da, ker ste vi naredili spremembo, če veste, da se to da, potem veste, da na drugi strani oseba, pač njo ne kritizirate, ampak rečete, le, samo disciplino lahko prideš do tega. In zelo težko sprejemate izgovore, zato ker veste, da vedno obstajajo rešitve in da čas, ki ga namenite za izgovore, ga lahko namenite izključno tudi za rešitve. No in kaj je pomembno? Glede na to, da je zelo rada iz mojih prakse, jaz vedno tako rečem, da mene lahko učijo ljudje, ki so zgled nečemu. Zelo težko me lahko uči nekdo, ki pač, ne vem, zdaj, da bi me nekdo učil o prehrani, pa ima 100 kil, zelo težko bi me učil. Da bi me nekdo učil o uspešnosti podjetja, zelo težko me uči, če nima uspešnega podjetja. Da me nekdo uči o uspešnosti tima, zelo težko me uči o uspešnosti tima, če tima nima. Če vse to ima, potem jaz to rečem, aha, to je nek zgled, da verjamem, da tudi jaz lahko temu sledim. V primeru pa, da tega ni, zelo težko. To pomeni vedno najprej, pač to pa je tisto, kar še vedno rečem. Prepričaj se, če to oseba živi, potem to tudi lahko predaja naprej. In eno izmed teh stvari bomo tudi delali na Visokem, ker vem, da kdaj ljudje morajo iti iz cone obdobja, zato da spremenijo svoje navade. Nažalost, zelo težko vi naredite spremembo, vi ste lahko navdihnjeni, to meni lahko greste zdaj na Tonija Robbinsa, lahko greste na Robina Sharma za en dan,
tako boste navdihnjeni, lahko prijete k meni, jaz vas znam tako navdihniti, veste, koliko sem mi slišala, tako navdihniti, da boste čist padli, lahko, ampak če vi ne vnesete v svoje življenje rituale, ki bodo vsakodnevni rituali, ne boste naredili spremembe. Ne morete narediti spremembe. Zaradi tega, ker imamo 60 tisoč misli v naši glavi vsak sleherni dan. In te 60 tisoč misli ima informacije, ki jih je dobilo še takrat, ko ste bili noter v mamici, v trebuščku. Še takrat je dobilo te informacije. Ker vi 7 generacij vlečete prepričanja, vzorce naprej. To pomeni vse tisto, kar imate 7 generacij noter v vas. Če želite karkoli spremeniti, je najprej pomembno delati na tem, da se zavedamo. Iz mojih ust nobena kritika več o meni ne gre. Nikogar ne bom kritiziral, ker vsak živi svoje življenje. Ne veste, kakšna so druga življenja. Zelo težko govorite o drugih. Lahko pa vi naredite spremembo in pokažete z zgledom, da se karkoli da. Mogoče še za informacijo, ki se mi je zgodila pred kratkim, pa me mogoče ta informacija tudi integrirala veliko o tej samodisciplini, pa o tem, kako lahko človek naredi. Jaz se nimam več komu za to dokazovati. Jaz sem naredila rezultate, jaz se dokazujem zdaj lahko še samo sebi, lahko se dokazujem, ne vem, moji družini, oziroma bolj otrokom, v tem primeru, da jim pokažem, da se da. Ko enkrat človek, naprimer, začne delati nekaj in je uspešen v tem, in gre nekaj drugega delati in je uspešen, ampak moji otroci vedo, da nič ni prišlo samo iz neba, ampak da je bilo potrebno delati na tem. Ampak za delo je potrebno imeti elan, energijo pa dosežeš samodisciplino. In zdaj glavni cilj vsega, samodisciplina, pripelje vas tudi do tega, da se imate bolj radi, da postanete bolj uspešni, bolj srečni, bolj, ne vem, zdravi, bolj notranje mirni, uspešni, kaj še, vitki. Tudi samodisciplina vas pripelje do vitkosti. In predvsem samodisciplina vas pripelje tudi do tega, če ste sedaj deloholik, vas samodisciplina pripelje do tega, da začnete uživati življenje. Naj vam povem, tudi sama sem deloholik, ker sem od 16 leta delala in potem človek verjame samo v to, da jaz vse, kar sem poznala delo. Delo je bil moj hobi, delo je to in potem sem se še to leto, sem se odločila, da več pa to ne bi toliko delala. Da ni poanta v delu, da bi želela delati manj in da bi si s tem rada pokazala, da je lahko tudi, da delam manj, da sem, komu se še hočem dokazovati, ne rabim se več dokazovati. Delam manj, ampak elana imam, če pa želim delati, želim pa delati učinkovito. In karkoli bom delala tako, da bom učinkovita. Zdaj mi je napisalo, da je slow connection, to pomeni, da se tudi mogoče na morju malce manj dober signal. Želim vam en krasen vikend, pa predvsem bi vam želela, evo, začel se je avgust, danes je 1. avgust, vedno tako rečemo, za nekim začetkom novega meseca lahko naredimo tudi spremembo pri sebi. Vedite, da nihče vas ne more spremeniti, razen vi sami. Zato ne iščite rešiteljev nikjer zunaj. Najdite najboljša orodja, da boste lahko naredili spremembo na sebi. In to sem rekla, da v visokem bomo tudi to spoznavali, ker se bomo učili samodiscipline. Pomeni, če še nekdo nikoli ni, ne vem, meditiral, se bo učil tehnike dihanja. In garantiram, da že po 3 dnevih bomo to zlezlo pod kožo, da bo to že začel, seveda, če bo samodiscipliniran in če bo imel pravo namero, ker bomo tudi postavljali namere, ne gremo brez namere na potovanje, ker v meglo ne gremo. Gremo jasno sliko, zakaj gremo na pot, ne samo zato, da gremo, ampak zato, da v resnici dobimo nekaj po to, kar čutimo, da bi želeli, kaj je naš izziv, ali pa naprimer to, kaj nam manjka, da smo lahko še bolj srečni, bolj uspešni, na polnice gremo. Ampak za vsako tako zadevo rabimo jasen cilj in potem ta jasen cilj ga disciplinirati, zato da postane naš ritual. Želim vam en krasen večer. Čez 2 dni odhajam ponovno na izobraževanje. Jaz vedno rečem, učila se bom do konca svojega življenja, pa ne zaradi tega, ker čutim, da to moja duša potrebuje, pa zato, da sem vedno bolj mirna, pa da to, naprimer, ta legacy, ali pa rečemo to, prenesem tudi mojim otrokom naprej.
da vidijo, da pač v življenju, če želiš delati spremembe, delaj na sebi in se ti bodo spremembe dogajale. In krasen vikend vam želim.